dijakinje, dragi dijaki, profesorice in profesori, starši in stari starši, ravnateljica, gospa magistrica Lidija Dornik, dragi gostje. Dobrodošli na že tradicionalni dobrodelni prireditvi gimnazije Jesenice, sprostite dobroto v sebi. Naj vas najprej obvestiva, da se prireditev snema in fotografira. Letos bomo dijaki že sedmič pokazali svoje raznovrstne talente in vam skušali pričarati prijeten večer. Uživali boste lahko v pevskih, plesnih in inštrumentalnih točkah. Program pa bo vam povezovala Ana in Lija. Ker je prireditev dobrodelna, zbiramo prostovoljne prispevke, katerih izkupiček gre v šolski sklad. Ta sredstva bodo omogočila vključitev v šolske dejavnosti tudi dijakom iz socialno šibkejših družin, ki se jih zaradi finančne stiske sicer ne bi mogli udeležiti. Vsem se za prispevke iskreno zahvaljujemo. Za pomoč pri organizaciji in izvedbi prireditve se zahvaljujemo profesorici gospe Mileni Gerbec in profesorici gospe Soni Janša Gazič ter vsem ostalim profesorom in zaposlenim na naši šoli. Za pomoč pa se zahvaljujemo tudi naši ravnateljici, zato jo prosimo za nekaj uvodnih besed pred začetkom dogodka. Lepo pozdravljeni že na sedmem, kot sta rekla dijaka, tradicionalnem dobrodelnem koncertu. Veliko čast in veselje mi je, da spet izrekam zahvale. Zahvale izrekam dijakom tretjega letnika, ki so se odločili, da organizirajo ta dogodek ob pomoči profesor Milene Gerbec in Sonja Janša Gazič. In seveda vsem ostalim nastopajoči, sedanji in nekdanji dijaki nam bodo spet pričarali čudovit umetniški večer. Veseli in ponosni smo, da tudi nekdanji dijaki ne pozabijo na sedanje dijake gimnazije Jesenice in pa seveda. Zahvala velja tudi vam, vsi obiskovalci, starši, prijatelji, sodelavci, ki ste se odločili, da se tega dogodka udeležite. Dogodek se izvaja ponovno v tradicionalnem gledališču Toneta Čufarja, ki nas vedno prijazno gosti in pa ob tehnični podpori našega Klemena Koširja. Tako da vsem skupaj najlepša hvala in pa seveda skupaj uživajmo v tem čudovitem večeru. Hvala. Zahvaljujemo se vam za prijazne besede, zdaj pa lahko začnemo s točkami nastopajočih. Prva bo nastopila naša bivša dijakinja, ki pa je še lani obiskovala četrti letnik. Predstavila se bo Marca Pavšin s pesmima White Cliffs of Dover in Perhaps. Thank you.
wanted me to love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over. Lepšega začetka ne bi mogli imeti. Manci bo sledil še en bivši dijak, ki je bil prav tako lani še dijak naše drage gimnazije, Joža Petek. Zapel nam bo skladbo What a Wonderful World, tradicionalno pa bosta z Manco zapela še v duetu skladbo Till We Meet Again. To myself.
myself. What a wonderful oh.
Se bo predstavil na trobenti. Matija Jošt, ki je gimnazijo že zaključil, pa na harmoniki. Zaigrala nam bosta skladbo Tank. Thank you.
Naslednji nastopajoči se je nažalost opravičil zaradi bolezni. Take inštrumentalne točke so lahko šoli v ponos, saj to kaže, kako muzikalni so naši dijaki. Vendar vsemu temu zdaj sledi še plesna točka. Iz prvega letnika bo nastopila Nika Razinger s plesom Because of You. Taktirko bo prevzela zborovodkinja Urška Odar, na klavirju pa je pospremljal Jani Pogačar.
Thank you.
Po teh čudovitih točkah se bo naslednji predstavil naš bivši dijak Klemen Kelih. Zahvaljujemo se mu, da bo ponovno nastopil na koncertu. Zapel nam bo skladbo Torna a Sorrento. Dijakinja tretjega letnika Mina Kikl, ki je nastopila že lani, bo nastopila s plesom Harder Than the First Time.
What does it mean to be a good man? When every time you take my hand, I pull us both down again. When did I ever get so mean? You've done your best trying to give me what I need. How did I make you my enemy? Letting my ego control me till I lose my best friend in the end. It's you, it's always been you. That's something I can't undo. And I'll do all that I can just to make it through. We'll fight through the battles now. This is our war to win. Can't let it take us down. This time I will defend. How do we keep our love on the front line? Let's fall even harder than the first time. Ponovno bo nastopil naš bivši dijak, in sicer Matevž Pintar, ki je tudi lani že obiskoval našo šolo. Na kitaro nam bo zaigral in zapel pesem Black. Sandra pomoč, ali je ta kava za kitaro? Thank you.
myself, I'm surrounded by some kids at play. Oh, I can hear their laughter. So what do I say? Kako lepo zvenijo vsi ti instrumenti. Na odru bo v naslednji točki le teh še več. Cel bend. Sledita dve avtorski pesmi Gajsnega benda, v katerem med drugimi igra tudi naš bivši dijak Domen Miltič Dolenc. Pa bomo, no? Ja, da. Super.
Well, what I want is to
Počasi se približujemo koncu programa. Pred zadnjo bo nastopila naša bivša dijakinja Alja Volte Sula z avtorsko skladbo Nana. Tudi njej se zahvaljujemo za današnji nastop. Mater, koliko je? 8-9 let, koliko je stara Dobrota? Ej, vsako leto sem tako srečna, kot da bi vabila. Ej, tako hvaležna in tole je pač res super, da tole še kar takole funkcionira. Tale vodar je sploh tako poseben tudi meni osebno. Mislim, da vse, kar danes znam, sem enkrat prvič prakticirala tukaj. S tem, da danes prvič Dobroto prekrstujem, krščam. V glavnem krst, svojo avtorsko skladbo, ki sem jo naredila z res izjemno ekipo. In sicer čez 2 meseca bo že 1 leto od njega izida. Skladb je naslov Nana, napisana je vrha v hrvaščini. Veliko ljudi me vprašam, zakaj, ampak nikoli sem. Pač, ko sem enkrat, to je bil jezik, v katerem smo se z Nano pogovarjali in nikoli nisem v bistvu preveč razmišljala sam, ko je enkrat, ko se je tekst začel pisati, je bil tekst napisan v hrvaščini. Veliko ljudi mi tako reče, kakor češ, dobar Alja, no, pa se je babi, zdaj smo pa že toliko stari, da take stvari se nam bojo dogajali in tako naprej. In vse jaz to vse razumem in nikoli, jaz sem zadnja oseba na tem svetu, ki bi kdajkoli primerjala ali pa ne vem, ocenjevala bolečino sebe in bolečino drugih. Ta komad je bil napisan res v enem precej težkem obdobju. Ampak, kakor sem mislila, da bo veliko naredil za me, je, mislim, da še več naredil za mnogo, mnogo ljudi, ki so se mi javili v kakšnem mesecu po izidu s svojimi zgodbami in s svojimi interpretacijami te pesmi in tako sem vedela, da je pač moja naloga tukaj je opravljena. Pesem seveda ni in tudi nikoli ne bo, všeč vsem, ni popolna. Ampak ljubezen, o kateri govori, pa definitivno je. Tako da nekateri ste slišali, nekateri je mogoče še niste. V vsakem primeru upam, da vam bo všeč. Opet mogu da osjetim te.
Kot zadnje bo nastopila naša bivša dijakinja Sabina Kovačevič. Zapela bo pesem People Help People. Tudi njej pa se zahvaljujemo za ponovni nastop na našem koncertu. Needs to.
vam radi zahvalili, da ste se nam nocoj pridružili in nam pomagali sprostiti dobroto v nas. Zahvaljujemo se tudi vsem nastopajočim, ki ste nam pričarili čudovit večer s svojim talentom in trdim delom. Želimo vam lep in miren večer še naprej in lahko noč.